Imamo vodovod, ki ne pušča, ne, do 50% vode in tako naprej. Ponudba, to nekje definirajo osnovni pogoji za življenje. Ne. Ponudba kulturnih in športnih prireditev je naslednjo, kar definira, kar je en del tudi te urbane kulture. Zato imamo pogoje. Napolniti jo je treba samo za vsebino. Sej to ni enostavno, to je jasno, vendar po številu objektov smo kar bogati v Postojni, vendar po kako koristimo te objekte, kako so aktivni, koliko je društev v tem, koliko so ti uspešni, tu smo pa dejansko capljamo. Ne. Sej jasno je, da je kriza in da so problemi za vse, vendar tudi tukaj se lahko naredi mrsikaj še in tudi področje napolni tudi z dejavnostmi, ki spadajo v to urbano kulturo. Zdaj, urbano kulturo definirajo tudi zgodovinski in kulturni spomeniki, tudi na tem področju imamo kar nekaj. Ta miks v Postojni obstaja, ta miks je treba v bistvu zbuditi in jasno, mislim, da na koncu lahko govorimo potem o neki kulturi, o nekem miksu, ki Postojno definira kot kulturno obnašanje v Postojni. Ali pa pogoje za kulturno. Zdaj pa vsak dobi svoje vprašanje. Gospod Bizjak, koliko denarja bi iz proračuna namenili civilni družbi v Postojni? Civilna družba je tudi pomemben del življenja, nevladne organizacije. Pravzaprav v Evropi je ta trend, da že prevzemajo del javnih funkcij, da jim države in Evropska skupnost dajo denar, da nas se prevzamejo programe. Kako drzni bi bili pri tem vi? Ja, civilna sfera je, po mojem mnenju, sigurno v usponu, kar se tiče prevzemanja določenih funkcij, ki jih je do zdaj, lahko rečemo, imela v pristojnosti država. Jaz kot diplomiran socialni delavec in kot oseba, ki se je veliko ukvarjal tudi z osebami s posebnimi potrebami, vem, da brez društev, brez civilne sfere, brez civilne iniciative, dan danes ne bi bilo poskrbljeno za osebe s posebnimi potrebami v Sloveniji, ker so oni tisti, ki dejansko zagotavljajo možnost vsem osebam s posebnimi potrebami, da se lahko svobodno gibljajo, da se infrastruktura obnavlja njim v prid, da se znižujejo pločniki, kar recimo v Postojni nimamo urejeno. Ampak vprašanje je bilo, koliko denarja bi si upali iz občinskega proračuna nameniti, da bi nevladne organizacije prevzele del recimo da občinskih poslov. Ravno zaradi te pomembnosti, ki si me želel izpostaviti, te civilne iniciative, civilne družbe, bi moral biti delež sorazmerno visok, zato ker moramo se zavedati, da civilna iniciativa bo tudi zelo pomemben partner v procesu kreiranja turistične destinacije. Tako da, ampak o številki ne bi upal govoriti trenutno, ker ne poznam situacije finančne občine in bi za zdaj se vzdržal konkretne številke. Sicer pa sem popolnoma naklonjen temu, da se znatno poveča delež, ki bi bil namenjen civilni iniciativi in civilni sferi. Gospod Verbič, omenjate mladinsko središče ob Vilharjevi, ga bo gradila občina, ali boste si upali denar nameniti tistim, ki ta mladinski center že imajo? To za me sploh ni noben problem, kajti mi smo se odločili v tistem trenutku, ko je šel VDC v novo stavbo, kateri se dobro počutijo, moram reči, in smo s strani ministrstva deležni pohvale in imamo zdaj začasno vrtec, oddelek vrtca, pripravljajo se načrti, vendar načrte bojo sprejemali in dali pripombe, tako kot na program Postojna 2020, bojo dali občanke in občani, predvsem pa tisti, ki se ta trenutek nahajajo v članstvu mladinskega centra. Čeprav moram reči, da sem v skladu s pogovori vaših voditeljev na mladinskem centru poskušal dobiti prostor na
Ljubljanski cesti, kjer je stara vojašnica, potem smo vsi skupaj ugotovili, da mesto ni primerno, kjer so stare vojašnice, zato smo se odločili in ko je prišlo do te zamenjave, da je dobila postojnska občina staro porodnišnico in jo bo uredila tako po željah, tako kot bo hotel ta srednji sloj oziroma mladinci oziroma mladi ljudje, še zmeram pri svojih letih se štejem za mladega človeka, da bom svojimi nasveti tudi pomagal, da bomo dobili lep mladinski center z urejeno tudi tak nastavek, da bo dohod z jamske promenade in pa en del, ki bo za društva in pa za delovanje mladinskega centra. Kaj vse bo dali, bojo pa tako kot v programu 2020 Postojna, ki je živ program, tako bojo tudi tu sodelovali ljudje. Gospod Podbregar, kako bi, če bi bili župan, vi organizirali delo postojnskih občinskih inštitucij? Kako bi organizirali recimo javne zavode, bi kakšnega dodali, odzeli, združili, razdružili? Kaj se vam zdi, da ta občina trenutno potrebuje kot nekakšen dodatno storitev za občane? No, jaz sem, torej najprej bi se dobro spoznal z delovanjem občine in občinske uprave, ker to, kar slišim, vidim, je lahko zavajajoče. Ampak v vsakem primeru sem pa za reinženiring. Kaj pomeni reinženiring? Torej z manjšimi sredstvi, z manj ljudmi upraviti več. In to bi dejansko storil. Menim, da je lahko tle, torej osnovno pravilo pri občinski upravi je, da je hitra in da je odzivna na vse tisto, kar potrebujejo občani in da jim to da. Z elektronska sredstva, informatizacija nam pripomore k temu. Res, da nismo vsi vešči, tisti, ki so nekoliko starejši za temi računalniki, zato potrebujemo manjše kvalitetno število pravih uradnikov. Želel bi si, da so postojnčani, ne tako kot zdaj, ko prijem na občinsko upravo, pa mnogi ne znajo postojnsko, tako kot jaz ne znam, ne, ker so pač prišli iz drugih krajev delati sem v našo občinsko upravo. Moram pa reči, da tisto, kar sem za občinsko upravo jaz osebno urejal do zdaj, pošteno povedano, je bilo korektno urejeno v tem obdobju. Vsekakor pa menim, da določene inštitucije, recimo Zavod za znanje, mislim, da je inštitucija, ki je odveč in morda še kak drug in je pomembno opraviti dobro, pregledati zadeve in verjetno to tudi v nadaljevanju ne razvijati, bolje ukiniti. Gospod Mlinarčič, če bi postali župan, kakšni bi bili profili ljudi po poklicih, lahko tudi o imenih in priimkih, če želite, s katerimi bi se obdali? Kakšni bi bili profili ljudi v vaši najožji županski ekipi? Torej, to se navajen dela že v bistvu 40 let, zbirati ljudi za upravljene določeni del z znani in zato, da so kvalificirani za to. Jaz mislim, da občinska uprava sama so tu 4 področja in 4 področja morajo biti samostojno vodena v tem smislu, da so tu kompetentni ljudje za znani in usposobljeni za posamezno področje. O imenih v tem času, v tem trenutku ne moram govoriti, ker mislim, bi bilo to že malo neresno, ampak mislim, da ali od obstoječih ali drugih pač bi bilo treba najti 4 take, ki so za vsako področje usposobljeni. Bi pa mogoče nekaj drugega v tem pripomno. Ne? Zdaj, ne vem, koliko občani in občanke poznate, da je ustanovljen Zavod znanje Postojna, ampak Zavod znanje v bistvu združuje dejavnosti, ki so, malo rečeno, zdaj jaz ne vem, mogoče bo gospod Verbič, sedanji župan, znal to razložiti, ne vidim smisla, ker združuje popolnoma vse, kar je razen šolstva. Torej, od razvoja turistične dejavnosti do upravljanja športa, kulture, do izobraževanja starejših, do, da ne naštevam, vse razen 2. Mislim, ne vem, kaj je poanta tega, ker dejansko ali so tukaj sinergije, ali so tukaj prihranki, ali kaj, kar je vodilo občino oziroma tudi občinski svet, da je kljub
kolik sem seznanjen, kljub nasprotovanju, sprejel tak odlok. Gospod Verbič, tokrat pa ste bili izvan, izvolite. Ja, tokrat sem bil res izvan, moram priznati, najprej gospodu Istoku, hvala za pohvalo občinske uprave, ker si zasluži pohvalo. Toliko, torej glede velikosti bom tako povedal, leta 2002 je bilo, oziroma 2006 je bilo 38 zaposlenih, od tega dva invalida, zdaj jih je 37 zaposlenih. Kaj je bilo postojičeno zaposlenih za postojinske občinske uprave? Vse to govorim zdaj, število zaposlenih. Postojnčano zaposlenih, postojnjski občinski uprav. Ja, moram povedati to, da smo iskali recimo urbanistko in krajinarko, da nismo dobili na dveh razpisih ničesar in so prišle iz Mengeša oziroma iz Domžal. Torej, visoki kader, kljub velikim besedam, nismo dobili na postojnjsko občino. In glede na to, da me je gospod Podbregar prekinil, upam, da bo čas odštet, izvrševanje, in, ja, veste, jaz gledam soočanja, pa vem, kako zgleda ta zadeva. Izvrševanje investicijskega dela proračuna na zaposlenega je bilo leta 2006 41 tisoč, lepa številka je zdaj 381 tisoč na zaposlenega. Torej je bila pohvala gospoda Podbregarja, kar na mestu. Ampak gospod Verbič, smo pri zavodu znanje, ki ima tlele, vidim, ima gospod Milharčič pred sabo za eno stran nalog in vam to očita. Zanima nas odgovor, zakaj zavodu znanje. Očita to odlok, kot je gospod Verbič odlok sprejema občinski svet. In občinski svet je sprejel ta predlog, tako je zmeraj, gospod Bajc, zmeraj seveda, župan predlaga, občinski svet se lahko odloči tako ali drugače. Ampak kaj ste želeli s tem doseči? Ne? To je zdaj vprašanje. Ali je to koncentracija nekih nalog? Je to občina v občini? Je to, ne, ni občina v občini, tu je samostojni, to je samostojni zavod znanje. In glede na to, da tudi ta, da smo imeli tudi zavod za turizem, tisti, ki sedite v klopi, veste, kako ste glasovali, zavod za turizem je v razkroju totalnem in zdaj prevzema te funkcije zavod znanja. Zato so marsikatere dejavnosti, ki so opisane v tem zavodu znanja, potrebne. In kot sem povedal že prej v programu za MIC, tudi tu bo imel zavod znanja svoje prste v mest in bo deloval tako, kot je treba. Med drugim se tako rekoč sam vzdržuje. Ni noben privesek občine. Preden končamo z vprašanji naših gostov tukaj, publike, še nekaj hitrih vprašanj. Tukaj nimate treh minut, tukaj me zanimajo konkretni odgovori vseh štirih. Osnovna šola, Prestranek in vrtec. Kdaj bosta končana? Kdaj bo objekt končan, oziroma nov objekt narejen, če boste župan, gospod Bizjak? Do 2012 bi moral biti končan. Gospod Verbič? Tako kot je napisano, začne se 2011, konča se 2012. Gospod Podbregar? Tako je, ta projekt se bo končal, s tem, da jaz bom najprej pogledal, kako je do sedaj teklo vse, ampak se bo nadaljeval, to ne pomeni, da ga bom postavljal. Me pa veseli, da bo gor elektrarna, tako kot na moji hiši, sončna, za prihodnost. Gospod Milharčič. Definitivno prednostni projekt in končan mora biti do 2012. Ali boste, če boste župan, v prihodnje se posluževali tudi mednarodnih razpisov? Namreč dobili smo vprašanje enega od občanov, ki se je občino priselil, da bi si Postojna zaslužila kdaj pa kdaj tudi kak mednarodni razpis in kakega uglednega arhitekta, če ne mednarodnega, pa vsaj slovenskega. Torej vprašanje je, če boste župan in boste začenjali nove projekte, boste razpisovali tudi mednarodne projekte. Gospod Bizjak. Seveda, zaradi tega, ker tukaj bi si moramo vzeti za vzgled slovenske občine, ki so na tem področju izjemno uspešne in tukaj recimo občina Celje, ki je izjemno uspešna v črpanju kohezijskih sredstev. In točno to, kar ste izpostavili, se mi zdi, da je pravilno. Mi smo del Evropske unije,
smo del neke skupne